Antti Aalto, 205 metrov v prvi seriji. Za Aaltom bo nastopil Bor Pavlovčič. Dober poizkus Aalta, morda celo prevzem vodstva. Imel je kar 7 točk prednosti pred tandejem. Antti Aalto, presenetljivo dobri finski tekmovalec. Ocene 5,17,5 pa 208 metrov in pol. Dodatek 4,7 točke. To pred skokom Pavlovčiča ni prav. Uspodbudno. Dober dosežek Finca Aalta. No, kam se bo zavihtel Antti Aalto? Na tretje mesto Tande, Sato Aalto, tik pred Laniškom. Sedaj pa Bor Pavlovčič. Njegova prednost je bila 9.30.